Lepo pozdravljeni, dobri ljudje. Letošnji postni čas se počasi približuje svojemu zaključku, s tem pa tudi svojemu vrhuncu, ki ga v bogoslužju obeležujemo v velikem tednu. Ta pa se pričenja na cvetno nedeljo. Odlomka cvetne nedelje nas lahko precej pretreseta. Na začetku slišimo zgodbo o zmagoslavnem Jezusovem prihodu v Jeruzalem. Morda celo mahamo s palmovimi vejami in se pridružimo množici, ki vzklika: Hozana, blagoslovljen, ki prihaja v Gospodovem imenu. Nato med besednim bogoslužjem poslušamo Markov opis Jezusovega trpljenja. Spet se pridružimo množici, toda tokrat kričimo: križaj ga! Kakšno nasprotje! Zakaj nam cerkev na začetku velikega tedna namenja vlogo v obeh evangeljskih odlomkih? Vse to ima en sam namen. Tako pomovne dojamemo, kaj je Jezus tedaj storil za množico in za nas. V velikem tednu bomo videli, da je sprejel trpljenje, ki ga je doletelo, in se daroval za svoje ljudstvo, ne glede na to, kako se je odzvalo. Ljubil ga je, naj ga je slavilo ali obsojalo. In tako ljubi tudi nas. Jezusa ne odvrne naša nestanovitnost. To je dobro vedeti. Kajti, če smo iskreni, se nam vsakemu kdaj zgodi, da naša predanost Gospodu in ljubezen do njega nihata. Kadar nam gre v življenju vse kot po maslu, ga ni težko slaviti. Nekaj povsem drugega pa je, kadar nam preti nevarnost ali nam žalost zamegli pogled. Zato dovolimo, da nas ta odlomka spodbujata, da bomo pozorno spremljali zadnji teden Kristusovega življenja. Priznajmo, da je naša ljubezen do Jezusa nestanovitna in ga prosimo, naj nas okrepča, vendar se ne ustavimo pri tem. Odprimo srce osvobajajoči resnici, da nas ljubi tudi, kadar zaidemo na stran pota. Zazrimo se v križ in verujmo, da nas je ves čas med trpljenjem, smrtjo in vstajenjem nosil v srcu. Bogoslužno dogajanje velikega tedna z bogato simboliko in izborom svetopisemskih besedil nas uvaja v Veliko noč, ki je največji in najpomembnejši krščanski praznik. Ustavimo se pri nekaterih bistvenih obredih in simbolih. Veliki četrtek je dan Evharistije in postavitve duhovniške službe. Na ta dan se spominjamo obhajanja Jezusove zadnje večere z apostoli, pa tudi zapovedi ljubezni in služenja drug drugemu. Na veliki četrtek do povdne škofje ordinarji skupaj z zbranimi duhovniki in ljudstvom v stolnih cerkvah darujejo krizmene maše, ki so dobile ime po sveti krizmi. To je oljčnem olju, obogatenem z balzamom ali dišavnicami, nad katerim škof zmoli posvetilno molitev. Dejanje posvetitve olja je pridržano škofu in ga opravlja samo enkrat na leto. Olje se razdeli duhovnikom po župnijah in se uporablja pri podeljevanju zakramentov. Pri krizmeni maši se škof blagoslovi tudi krstno in bolniško olje, ki se uporabljata pri podeljevanju zakramenta krsta oziroma bolniškega maziljenja. Duhovniki pa pri tej maši obnovijo duhovniške obljube in s tem pokažejo medsebojno povezanost ter povezanost s škofom in stolno cerkvijo. Jezus je pri zadnji večerji, ko je s svojimi učenci obhajal velikonočno večerjo, blagoslovil kruh in vino ter ju dal jesti in piti učencem. Kristjani verujemo, da je Jezus kruh spremenil v svoje telo in vino v svojo kri. Omenjeni prvini pomenita Jezusovo navzočnost med nami in jo častimo z vsem spoštovanjem. Veliki četrtek zato velja za ustanovitveni dan Evharistije, ko je Jezus daroval prvo evharistično daritev ali mašo.
Veliki petek je edini dan v cerkvenem letu, ko ni maše. Pri bogoslužju ob 15. uri se spominjamo Jezusove smrti na križu. Zato molimo križev pot. Opravilo velikega petka zvečer pa ima tri dele. V prvem je opravilo Božje besede, med katerim beremo pasijon, to je poročilo o Jezusovem trpljenju iz Janezovega evangelija. Ter med drugim prosimo za sodobno družbo, njene voditelje, drugače verujoče in neverujoče, za cerkvene potrebe, kot tudi za odnose z judovsko skupnostjo. V drugem delu častimo križ v znamenje hvaležnosti in spoštovanja. V tretjem pa je obhajilni obred. Duhovnik že posvečene hostije, ki jih je prinesel iz ječe, kamor jih je odnesel na veliki četrtek, po koncu obreda odnese na novo mesto, tokrat v tako imenovani Božji grob. V katoliški cerkvi v znak spoštovanja na Jezusovo trpljenje in smrt na veliki petek velja strogi post. Velika sobota je dan celodnevnega češčenja Jezusa v Božjem grobu, kamor je bil prenesen na veliki petek. Na veliko soboto zjutraj duhovniki blagoslavljajo velikonočni ogenj, s katerim verniki potem pokadijo domove. Ogenj použiva, ogreva, žge, prečiščuje. Zato je že od nekdaj veljal za posebej dragocenega. V Svetem pismu nastopa na več mestih. Omenimo le, da se je Bog na Mojzesu prikazal v gorečem grmu na gori Sinaj in da je Izraelce na poti skozi puščavo spremljal ognjeni steber, ki je bil znamenje Božje navzočnosti, ter seveda podekod drugod, kjer ima bolj vlogo pričiščevanja. Blagoslov velikonočnih jedil ima posebno simboliko in poteka običajno pri samostojnem bogoslužnem opravilu ali med češčenjem pri Božjem grobu. Blagoslov jedil je obred ljudske pobožnosti, namenjen zavedanju Božje dobrote do človeka, da bi lažje začutili Božjo bližino in navzočnost v vsakdanjem življenju. Velikonočna jedila v družini ustvarjajo Božje okolje in so podoba velikonočne večerje, ki jo je Jezus obhajal s svojimi učenci, ter mašne daritve, velikonočne gostije, na katero smo vsi povabljeni. Jedi, ki jih verniki prinašajo k blagoslovu, so kruh ali pogača, pri nas največkrat potica, pirhi, hren in meso. Kruh ali pogača predstavlja Kristusovo krono. Pet pirhov predstavlja kaplje krvi iz Kristusovih ran. Koreni hrena predstavljajo žeblje, s katerimi je bil pripet Jezus na križ. Meso predstavlja novozavezno jagnje, Kristusa. Praznovanje Velike sobote se začne z obredi velikonočne vigilije, to je bdenja, ki nas slovesnim bogoslužjem uvede v skrivnost Kristusovega vstajenja. Pri tem imajo poseben pomen blagoslov ognja, hvalnica velikonočni sveči, ki v tem primeru predstavlja Kristusa, in krstno bogoslužje oziroma obnovitev krstnih obljub. Pri maši slišimo več svetopisemskih besedil, kakor običajno. Predstavljajo pa odrešensko zgodovino. Škofje in duhovniki odraslim katehumenom podeljujejo zakramente uvajanja v krščanstvo, ki pa so krst, obhajilo in birma. Čas zadnjega tedna ne pustimo samo po spravljanju po hiši in okoli nje, ter pri pravljanju velikonočnih jedi, da bo za praznike lepo in urejeno, ter ravno prav obložena miza. Poskrbimo tudi za pospravljanje po naši notranjosti, v naši vesti, v odpuščanju tistim, ki so nas prizadeli. Predvsem pa poskrbimo za dobre odnose z našimi bližnjimi, pa tudi tistimi, ki so malo bolj oddaljeni od nas,
in morda prav tako potrebujejo prav naš dotik. Blagoslovljene velikonočne praznike vam želim.